Cedevita Olimpija je neuspešno začela z nastopi na superpokalu Lige ABA v Podgorici. V četrtfinalu v športnem kompleksu Morača so se v ponedeljek zmaji pomerili z jugokejo iz Laktašev. Ta se je že na samem začetku srečanja oddaljila, Ljubljančani pa so bili pri vseh poskusih preobrata neuspešni. Nekajkrat so se sicer približali, a je semafor po 40 minutah kljub vsemu kazal 75-65 za jugokejo. Najboljši strelec v zasedbi iz Stožic je bil Karlo Matković z 21 točkami, k temu točkovnemu izkupičku pa je dodal še 12 skokov. Sledil je Jaka Blažič s 16 točkami, Justin Kops pa je 9 točkam dodal še 5 skokov in 5 asistenc. V torek ob 12 se bo Cedevita Olimpija v boju za razvrstitev pomerila z Mego, ki je v ponedeljek doživela poraz proti Partizanu.